Tekmovalci, pomagajte. V naslednjih treh trditvah so tri napake. Če jih odkrijete v 15 sekundah, boste nagrajeni s 5 točkami. Najprej se bomo posladkali. Prekmurska gibanica je zelo kalorična sladica, posebnost prekmurske kuhinje, v katero med več plasti vlečenega in krhkega testa damo 4 vrste nadeva. Iz jabolk, bučnih semen, orehov in skute. Pa poglejmo, kje mislite, da se skriva napaka. Maka in makovih. Makovih je pravilen odgovor in obema ekipama priznamo 5 točk. Čestitke! Kje pa se napaka skriva tokrat? Izola je obalno mesto z bogato zgodovino. Od Rimljanov in Benečanov do ladjedelnice in podjetja Della Maris. Do 18. stoletja je stala na otoku, na kar namiguje njeno ime, ki v nemščini pomeni otok. Ha, naši ekipi že v neto pišeta. Obe ekipi pravita torej italijanščini, je to tudi pravilen odgovor. Seveda, Izola v italijanščini pomeni otok, v nemščini pa bi rekli Insel. Dobro, še zadnjo trditev popravimo. Volk je najbližji sorodnik psa. Divja mačka je najbližja sorodnica domače mačke. Muflon je najbližji sorodnik domače koze. Medtem, ko je tur, najbližji sorodnik domačega goveda, v naravi že izumrl. Kje pa se napaka skriva v tretji trditvi? Aha, čas se je iztekel. Ovce in ovce. Obe ekipi zelo složni. Je tudi ovce pravilen odgovor? Seveda, ovce je pravilen odgovor, muflon je sorodnik domače, ovce ne koze. 5 točk za obe ekipi, wow.